In en lep zonnetje op zijn eigen kanaal. Dans, God lag weten. Mama, no vlog. Ja, glavno zdaj bom jaz full vlogov. Ker se full dogaja, poletje bo, pomlad je zele. Tako da ja, full bo vlogov zdaj prišlo. Zele, jaz lih hodam do mojcnika, koja bova počiva. Danes je drugi del obnove pajka. Danes se štriha. No, morbit se še ne štriha. V glavnem s primerjem se se farba v ne, mislim farba. S primerjem se gre čez danes. Poj pa morbit že tudi štriha. Tako da ja, zdaj me mojcnik pride iskat z mopedom. Evo ga. Dele. Vidi ga. Tako da ja, zdaj me iskat prišel. Sej, imam pa res toliko deleč, še te lahko 200 metrov. Ampak ja, v glavnem zdaj mi dva pičiva. Pa da zdevava, ne. Tako da ja, se vidimo. If you're mine, Deutz. If you're mine, Deutz. Evo, kole, mi dva so zdaj prišla. Tlele vidite Štajerja, prav zato, da ga ima mojcnik zdaj tlele parkiranega, so ga v zadnjo ven dava. Če še niste pogledali videa, pejte gledat, sva pod pospravila. Glavnem ja, takole pa zdaj zaenkrat pajk zgleda. Mojcnik je že imal štrihat s primerjem gor, pokor lahko vidite tole tabelo, to je primer. Evo, tlej piksna, prih je z nitro tam spucal, a ne. Evo, to je pa primer. In to pa je tako, samo špricaš poče čez. Tako da ja, mojcnik je že nekaj naredil. Zdaj, spet, nisem zih kvalite gledal, ampak nekaj boste.
Danke schön. Bitte schön. Na, dann ist ein Preis geknüpft. Na, praktischen kommen. Ja, aber prosim. Evo, kola. Zdaj bom jaz zdaj tipaj dodevat mu plac, da mi jaz rogel ne štrihal. Drugač pa ja, takole to nekak zdaj zgleda. Tole sem jaz sublimal, tile kolesa pa to. A ne, zato da je... da je ni farba gora po gumah, a ne. Pa takole sem še kardan naredil, da je tudi po kardanu ni. Tako da ja, zdaj pa pičemo... ne farbat, primerat, glavnem s primerjem špricat, rogelne. Ja, evo, pičemo. Takole, zele rogelne, takole nekak zgledajo, upam, da se kaj vid. Glavno takole zgledajo, jaz bom zdaj telefon tlele na slonu, pa se vidimo poj, kako zgledal, a ne? Nekak, zdaj na en stran prv sloj dan, zdaj to bo čakal 10-15 minut, tako da se malo posušejo, potem bom okoli obrnil, pa še tam poštrihal, potem pa še spet počakal, poštrihal, še ta drug sloj, potem vam bom pa pokazal, kako to zgleda. Evo, zdaj bo 10 minut, sem pustil, da se posušejo, zdaj jih bom pa okoli obrnil, pa še z druge strani pofarbil. Sem jaz rekel, da pač pozabil sem spet slikati na nekaj razliko, tako da evo, tlele vidite približno razliko, po prvom sloju, upam da se kaj vidi. Glavnem tele tlele niso še nič, gunele imajo pa prv sloj gor. Tako da ja, to sem vam še hotel pokazati. Zdaj pa gremo na drug sloj, a ne? Zdaj se je tole posušilo, zdaj pa še ta drug sloj. Pičimo.